V soboto je Pavel Rupar ustanovil novo politično stranko Glas upokojencev. Napovedal je, da se bo še naprej boril za boljše pravice upokojencev. Vesel in ponosen smo, da smo v enem letu od pobude, da bi upokojenci sporočili vladi in vsem, da smo še kako živi, da smo v tem letu prehodili to pot do tega dne, ko smo postavili prave temeljne, prave politične stranke. Cilj stranke je izboljšati življenje upokojencev ter zagotoviti boljše socialne razmere za delavce in mlade. Dokler upokojenci sami ne bodo dojeli, da je končno treba nekaj narediti zase, za njihove pokojnine, za njihova življenja, potem je vsak napor za manj. Zato dobrodošli iz leve in iz desne pod eno samo oznako, enim imenom – upokojenec. Meni namreč, da so upokojenci siti političnih delitev, saj so nekateri za upokojence naredili več, drugi manj, a vsi skupaj premalo. Delajmo in naredimo nekaj zase, kakorkoli zaupanje, informacije, vse bo še iz leve in iz desne, kritike, poniževanja, vse sorte nam bodo še rekli. Ampak stvar je v temu, da je samo na zaupanju tisti temelj, ki nas lahko popelje v državni zbor, za njih pa tudi boljše življenje. Namreč, ko bomo enkrat dosegali dobro za enega upokojenca, bomo dobro dosegali za vse. Tu se pokojnine ne delijo na leve desne, življenje in tegobe se ne delijo na leve desne, vsi imamo enake težave. Zaželel si je, da bi bila stranka partner z vsemi ostalimi strankami in z organizacijami, ki si prizadevajo za upokojence. Nismo sovražniki. Čas je, da se Slovenija začne spoštovati. Vsak med sabo, če kdaj pride kakšna slaba volja, kakšen slab glas, oprostite in mi bomo tudi oprostili. Ker drugače kot složno država ne more iti in bo stanje še 10-krat slabše kot je. Napovedal je tudi udeležbo na evropskih in državnozborskih volitvah. Pripravljamo se na državnozborske volitve, za katere upamo, da bodo še letos. V vsakem primeru odbore in delo na terenu že kaže na našo resnost. Treba bo računati za upokojenci in jaz upam na uspeh same odločitve, ali na volitve iti ali ne, pa bomo podali takrat, ko bo za to čas. Pavel Rupar že naslednji dan ne počiva. Njegovo društvo vabi na naslednji, jubilejni 10. shod upokojencev Slovenije, ki bo 16. februarja o 15. uri na Kongresnem trgu v Ljubljani.